Draga Nastja, a jim poveva prav vse te skrivnosti, ki naju jih je gospa teta v Grčiji na Mikonosu naučila glede tega? Ja, absolutno. Vse, da jim poveva. Vse jim poveva. Ja, zato smo bila plača kuharski dečaj, da lahko deliva svoje znanje. Ja, v redu, danes bomo kuhali, Nastja, kaj vidim tukaj, kumare, ja. Paradižnike. Delali bomo polnjene paradižnike z zelenjavno rižotko, pa taziki v mako zdravno, to je taka tradicionalna grška jed, ki tam jejo predvsem v poletnih mesecih, ki je vroče in ki je taka zelo osvežilna. Po receptu gospe tete. Režija? Iz Grčije. Vodna špica. Ja, vesela žlica, če želite kuhati z nama, tele stvari so spodaj v opisu. Nastja, povej, nekaj si hodila o teti povedati. Ja, to je ta gospa, ki naj jo naučila kuhati na Mikonosu, ko smo bila v Grčiji, to sem dopustu. Tukaj so recepti, ki smo jih pripravljali v tej kuharski delavnici. In danes bomo delala dva od njih in sicer bomo delala polnjene paradižnike. S tem bomo tudi začeli, pa zraven taziki omako, to je pa taka tradicionalna grška omaka, ki verjamem, da ste že na njo slišali, pa verjetno tudi probali, da jaz predlagam, da vam je kar v akcijo. No, daj, začni. Potrebujemo 8-10 paradižnikov, mi bomo danes delali polnjene paradižnike, enaka se dela tudi polnjene paprike, se meni so paradižniki ful boljši, ker so bolj sočni. Ja, boljše. Kaj moramo zdaj narediti? Moramo pri vsakom paradižniku odrezati tole kapljico dol. Zelo pomaga, če imate nabrušen nož. Ja, to seveda. Kapljico in potem bomo žličko izdolbili paradižnike. Ja? Tako, če si predstavite, kaj žovna izdolbe v drevo, način. Ona izdolbe v paradižnik. Tako. To. In ker smo glih pri paradižnikih, med tem, kaj Nastja tole dobe, Nastja. Ne, to boš ti delo. Ja, ampak zdaj mi sam prosim malo pomagaj, ker moram nekaj, ker sem si za paradižnike, sem si nekaj pripravil. In sicer, sam moment, režija, bomo lahko pokazali ti posnetek? Torej, zdaj na zaslonu bi vi mogli videti posnetke iz La Tomatine. To je v bistvu tak španski običaj, dogaja se vsako leto, kjer v bistvu vse ljudje obmetavajo s približno 150 tisoč paradižniki. Predvsej zanimiva stvar, ki poteka vsako leto konec avgusta oziroma zadnjo sredo v avgustu, tako da če želite iti na Tomatino in se tudi vi obmetavati s paradižniki, izrežijo mi spet poroča. Letos ni Tomatine zaradi teh stvari, ki se dogajajo. Tudi lani ni bilo, ampak leta 2022 pa je bo 10 evrov stane vstopnina v španski provinci oziroma mestu Buñol se to dogaja. Če slučajno boste šli pa letos tja, pa domačini pravijo, da kljub temu, da ni tega običaja, da vam lahko vseeno vržejo v glavo paradižnik. To se pri španščini smo se učili, ker smo, pač, jaz sem hodil na španščino, jo povedal, a bila respanjol, un poco. Kaj, če bi ti zdram, ko gotovo veliko govoriš, pač zdol bo te paradižnike? Ne, ker to je tisto, zaradi česar gledalci gledajo to vdajo, zaradi teh mojih uložkov. No, vidite, pa se podaj, kako je samo zavest. Ja, super si to naredila, Nastja. Da, pet, tukaj imaš. Izdolbit moraš, lej, kar tukaj notri izdolbeš. Aha, tega. Ja. Ne, se tega. Vseh 8 bomo izdolbila, sem nežno moraš, ko so mehki. Zadvisno, kakve paradižnike imate. Če so ful mehki, morate bolj prebiti, da ne imate lukne notri v paradižnik. Če so pa malo bolj kompaktni, pa lahko tudi. Čekaj, bom si svoje posodo vzela tamle, če ne bom imam. In v bistvu, no... To hočem zdaj povedati, zdaj si ti kar dovolj povedal zaenkrat. Bom zdaj jaz, v glavnem, ko izdolbete paradižnike, najlažje jih je z malo žličko, izložite potem na... Vrejo, vse ti kar gre, vsi da si že to delo. Pa kaj me zdaj pocenjuješ, če jaz sem že imam 26 ali ne vem koliko veselih žlic za sabo, sem se pa ja že naučil praktično nič, no. Kar je pomembno, da tega, kar izdolbete, ne vržete v strani tudi teh lepokrovčkov, ne smete vržiti v strani, ker to bomo vse potrebovali. A v Grčiji velja to, da vedno vse, kar uporabljaš, vso hrano porabiš, da ne mečeš nič strana, ne? In tole je, tale recept je tak živi primer. Evo, takole. Mislim, živi primer, ne? Tako se reče. Mislim, tako se reče, ali? Ja. Dobro. V glavnem, tole tekočino, oziroma tole meso znotraj paradižnika, bomo uporabili za rižoto, ki bomo skuhali in s katero bomo tem te paradižnike napolnili. S tem, da jaz vam že zdaj povem, jaz se bom, drage dame, cene goste, ker vem, da vi tudi, ko gledate to, da nekako jeste v vaši glavi z nama, jaz se bom res potrudil, da Nastja v ta recept ne bo dala. A so to kumare ali bučke? Oboje.
Shit. No, ker v bistvu fora tega recepta je, ker tole, tale, to je pol fila, s kjero nafilaš tele paradižnike, tole je božansko dobro, če doda zraven meto, ne pa kumaric ali teh klobas ali kaj so že, ker to je pa bolj res, mislim, ni tok dobra, ne? In jaz upam, da bo nas mi nas te bostila, da imamo samo paradižnik riš, ne? Ne. Okay. Delali bomo po receptu, kot sva ga delala v Grči. Za ta recept, kaj še potrebujete, poleg paradižnikov, mi smo jih danes 10, mislim 8 zdolbila, boljše, da 10, če nam bo masa ostala, sam žal sta dva med potjo sem zapustila nas. Ja? Ja. Ja, tako je. Tak je. Tako da, evo, tole imamo. Potem pa zmešamo tole, kar je meso iz paradižnika, oziroma ta sok iz paradižnika. Zmešamo skupaj z rižem. Za ta recept potrebujemo 200 g riža, ni važno, kjer je sorta je. In kar bom še jaz naredila, tele kosti, ko so malo večji, ostali, bom samo malo manjše narezala iz paradižnika, tako da ne bodo preveliki. Evo. Ja. Kar pa lahko ti ta čas narediš, Filip, jaz sem razmišljal... narežeš še meto, krabno meto. Ja, jaz sem drugače razmišljal o zgodovinskem predavanju, ker vem, da imaš ti zelo rado zgodovino, Grčijo kot tako, mater mnogih teh stvari, filozofije, pa v teh olimpijskih igr grških bogov ja, in ja. Ne, treba je vedeti, ne, da sem jaz v prednosti. Ne. Zakaj? Bom povedal čez nekaj trenutkov, ne moraš vseh informacij dobiti takoj. Torej, meto da narežem, kako je pa narežem? Prvo, tam v trgi par koščkov mete, sveže, v želji lahko tudi meto spustite, če nimate doma oziroma ne dobite v trgovini. A bi rada, da steblom ali sam liste? Par listov do v trgi, pa jih sam splahen. Pa bomo jih pol nasehlala, pa dala noter. Meta da tako svežilen okus. Evo, tole še malo koliko je to par listov? Par. A veš, koliko je par? Ja, dva. No, par teh listov. Mislim, ja, koliko, visim, koliko jih hočeš dati, ne? Lahko ja, daš, lahko še več daš, ja. Sam ne pa preveč, če ne bo imela preveč pometi. Ja, pa vsaj da no, na teh buč gvohal. Pa ne bo. No, kaj za to umijem? Samo per, bomo pa nasehlala. Evo. 200 g riža, tale sok iz paradižnikov, skupaj zmešamo. Dodamo še malo naseklane mete. Sem da tukaj tole dam, odpeda naprej. Evo, zdaj pa lahko ti tule gor kar lepo naseklaš tole meto. Lahko kar z rokam tako. Preveliki kosi bodo, lahko. Mislim, če boš, pa samo še res pa male kosi narediti. Ja, no, dej mora nasekla. No, dej. Dej nasekla. Ne, bomo mi, da se smo druge stvari zrihtati, ajde. E pa zakaj si taka? Dej, no. Kaj bi zdaj imela? Nič ne bi imela, naseklano, tle. Meto. Ok, zdaj to žličko daš men. Imamo riž, imamo paradižnik, dodali bomo meto. Zdaj pa dodamo še žličko soli. Sol imamo tule. Dodamo še malo popra. Tle. Jaz vedno vse narajš malo manj solim, da ni pol preveč slano. Eno žličko sladkorja. Zdaj, tam, ko smo bila v Grči na tečaju, povej, koliko olja oni uporabijo. Veliko? Je bil čist zgroženo. Gaj, oni res olivnega olja toliko uporabijo pri kuhi, da smo ga po moje 1 liter uporabili, ko smo tiste recepte delali. Gaj, mi da smo se odločili, da ga bomo vsaj šla malo manj in damo 1 deci približno olivnega olja zraven. Sol smo dali, dodamo še malo popra, ščepec. A to je dost namešno. To smo. Aha, kaj? To je dost namešno. Ja, bo. Zdaj pa daš tukaj noter. Evo, zadnja stvar, ki pa manjka, pa je Filip ne bi dodal, pa bomo vsem dodali, pa je naribana bučka. Zdaj, če imate domače bučke, ki je bio bučka, lahko zalupim. Ne imamo tole domače, moja sestra mi je prinesla bučke pa kumare iz domačega vrta. Sedaj pa mi tako celo bučko naribala noter v tole rižotko. Evo, to boš tudi ti, Filip. Kaj lahko začneš? Kaj najbolj žakr tukaj naribaš. Zvoli, sam naribi. Ajde, hiter. Lahko jaz parmezan ribo, ali kaj pa zga. Lahko daš to stran? Dam stran. Evo. Gledalci, evo. Če se poštujete z mano, stisnite like pod video. Potem pa v bistvu kar segrejemo posodo, oziroma ponjo. Bomo tole rižotko skuhali. Nasti pokvarjena je, kaj se pen, ne bova imela. Dej, no, hiter, naribe. Približno 15-20 minut, odvisno, koliko časa se riž kuha, ker riž matete, da mi da bomo danes tole 15 minut pokuhala tole rižotko. In potem bomo s to rižotko napolnila paradižnike, jih pokrila s temile pokrovčke lepo nazaj, dala v ponev in bomo dala peč za 45 minut na 180 stopin. To je preveč bočka, ne? Ribaj.
Vmes pa bomo naredili še taziki v mako. Ampak prva stvar je, da damo mi da zdaj tole rižotko kuhati. In potem bomo imeli 15 minut pauze, da se skuha. Oziroma vmes bomo naredili taziki v mako. Zdaj, kaj je še en trik pri kuhanju, da je v bistvu paradižniki se ne izsušijo. Zdaj, če imate parno pečico, super, če imate pač navadno pečico, ribi. Pa je ful pa, da date en velik pekač, noter vodo, jaz sem dala že v pečico, gret. In potem date v tist velik pekač z vodo, tale malo manjši pekač, da v bistvu se paradižniki ne izsušijo preveč. Da so vsem taki fajn sočni. Vredo, pa, no, da vam zdaj povem. Jaz sem se, ko sem bil star nekje med 3 in 8 let, sem se naučil grško abecedo na pamet. Ne, torej alfa, beta, gamma, delta, epsilon, zeta, eta, teta, jota, kappa, pa tako pač do 25, če gre. Mislim pač to, ki imajo oni črkali, 28, nekaj tazga. In bolj dolg časa se ve, mislim pa matematiki sami veste, da so te grške stvari uporabne, ne, ki imaš kot alfa, imaš kot beta, imaš kot ne, te gamma, te stvari. Baba, dolg časa ta grščina ni bila več kaj dosti uporabna. Ampak, ne, ko zdaj... se zgodi nek nov virus, ne, ga poimenujejo za grško črko. Ne, in potem jaz to grško črko poznam. Se mi zdi tako uporabno. Nek know-how, ne, da ga imaš. Ja. Da recimo znaš nekomu odgovoriti, katera črka po vrsti je delta, recimo v abecedi. Ne? Četrta, recimo. Evo, tale režutka se zdaj kuha, 15 minut. Zdaj, najna bučka je bila res ful, je bila velika, pa nisem da čist cele, bom še malo postila za kako drugo jed. Drugače pač malo manjšo bučko, no, za tole, da res ni pol preveč. Gremo naprej. Ne vem, kaj si te križiš, kaj nobodala, no, Filip. Gremo naprej. Če so v režiji navdušeni nad mojim vicom. Deva še mi da zdaj ta čas, ko se tale režutka kuha, deva še mi da ta čas narediti. Taziki v mako, prav? No, dejva. Ok, tvoja naloga je spet ribanje in sicer boš naribil tole kumaro. Ja. Ja? Ej, drgat sem si pa pripravil eno vprašanje za te. Ja? O Grči. Ja? O grški Dejlo. Zgodovini. Čakaj, sem te moraš sprat zdaj, spet. Ja. Če ne bo... Za taziki v mako pa rabimo grški jogurt, 200 gramov grškega jogurta, potem bodo potrebovali sol, poper, malo olčka, en strok česna, malo kisa, pa kumaro. Tudi, če imate domačo, lahko kar z olupi vred naribati. Tako da kar naribi. Mi, ko smo ribali, nismo čist na drobno naribali, ampak smo na tole smo grči ribali. Da niso čist na drobno naribane. Da kar to zrihti, da smo nekamo... Ja, Nastja, imam eno pa set vprašanj manj. Torej, kot veste, tisti vsi zvesti gledalci, ki spremljate Veselo žlico, Nastja ne mara kaj preveč zgodovine in zato jo potem jaz vsaki... Pa dej, Filip, da ne, bi se čel nekako zgodovinsko vprašanje, ker prepovedane so Veseli žlici. Ne, vse so tako enostavno, bo zaželite. Torej, prva stvar je, katero je danes glavno... Pa dej, ne pustim vprašanj, ko boš vziha neke zgodovinske... Čak, no, pa sam da vidim, no, pa gledalci to zanima. Glavno mesto Grče. Atene. No, to je že dobro. To je tako bilo geografsko, geografija je došla. Potem... A to sem zvrda. Ja, ok. Potem druga stvar je, a si kdaj slišala za Trojo? Ja. Ok. Kaj je bil Troja? Troja, kaj je to bilo? Nek spopad je bil. Ja, skoraj je bil spopad. Mesto je bilo Troja, ne? A kako je mesto bil spopad? Ja, a si gledala film Troja? Ne. Pa kako nisi, pa najbolj enostavno vprašanje, Brad Pitt je igral, to bova gledala doma, bova gledala, zdaj bova gledala, če se to je gledala. Ker bolj vprašanje se je navezvalo na Ahilove tetive, pa potem sem hotel to z Danijom povezati, pa kako je imel Ahil v filmu Brad Pitt, ker... Pa ne. Pa razložiti malo, opa, putem, kam ne gre. Veste, to so te spontane vdaje, brez trutov bobna, jaz pač povem. Pa še en vic sem si bar bravo na temo grkov. Dej, grem bom jaz zdaj malo govorila, ti pa na ribi. Oglavnem, 200 gramov grškega jogurta. Dodali bomo eno žlico olivnega olja. Dodali bomo malo popra. Tak, štepec ne preveč, da se bomate radi. Dodali bomo malo soli. In recimo, jaz bi samo povedal, jaz bi tole tadzuki ali ga je omako jedu, če ne bi bila spet s temi kumari mami, pa če bi bila recimo s paradižnikom... Znači, to je glavna sestavina so... Ja, pa glavna sestavina, slaba sestavina. Jaz sem zdaj to naribal, draga. Ok, to potem rabi... Zdaj pa še lahko ti ta čas tale česna sehlaš.
Ja. Ja, te sem dala te tole, tja, da boš lahko delo. Zdaj, jaz doma, ko delam guzike, omako česen spustim, drugače popravim recept, od česen je noter, mi tako ima danes tudi dodala noter. Evo, tako si nemal placa, da je. Kaj, s česen bi, kaj? Ja, malo ga nareš. Ja. No, in jaz sem potem, torej ne, resno, bač, ker, a ne, mi do zdaj še nismo imeli nobene te tuje kulture, ne, vedno smo kuhali neke slovenske jedi, večino časa, vsaj zdi se mi, in potem sem jaz pač šel na internet in napisal pač vici o Grkih. In potem dejansko od 75 vicov, ki sem jih najdel, je bilo 74 povezanih ali z grško mitologijo, ali z filozofi, torej to Nastja ne ve in bolj pač teh ne bom povedal. Bom povedal edinga unga, ki ga mogoče Nastja in gledalci razumeli. In sicer, kaj je najlažji način, da zgubi svoj denar? Da ga zgubiš, da ga zapraviš, kaj? Ne, da ga posodaš Grčiji. A veš, kje so oni dva, štir... Ja, to je, vsaj nekaj, super. No, to sem zdaj bravo. Tako je, ful smešno. Bravo, Filip, odlično ti gre. Kar še zdaj dodamo, dali smo sol, poper, dali smo olivno olje, grški jogurt, zdaj damo pa čist malo kisa, ampak reš čist malo, tako pol žličke. Jaz se ga reš tako, dam, kaj to gledaš? Evo? Gledam razloge, zakaj jaz ne jem tzatziki omake, ni vedno več, ti še najdem. Dali bomo še strok česna, še na manjše. Zdaj pa je, kaj pa fora kumare, da jo moramo predno damo v omakso stisniti, dožeti vodo. Z eno opcijo, da damo to vse skupaj v serveto, pa stisnemo čez serveto. Jaz sem pa zdaj umila roke, pa bom kar z roko, ker je pač veliko hitrej in vsem. Torej to. Zdaj drugih stvari, pa jaz danes več v oddaji nisem jaz zapovedati. Torej karte za Tomatino sem vam prodal. Izvor teh besed sem vam podal. Lahko pa še kaj povemo o kakšnem literarnem delu, mogoče grškem. Grče mi je bila vedno všeč. Koga si pa že bil v Grči? Dvakrat. V katerih otokih, ja. Bil sem na Rodosu, ne, ja. Bil sem na treh, bil sem na Zakinthusu, pa bil sem na Mykonosu. Wow. Iz režije prihaja zanimivo vprašanje o Grči. Mogoče povejte, kateri je vaš najljubši grški bog in zakaj? Filip, jaz ne vem, kjeri so grški bogovi. Wow, to je pa, me je režija presenetila, režija bomo tukaj enkrat naredili. Torej, najljubši bog je Pozejdon, ker se pač v Grči vse dogaja na morju, a ne, in unki je imel čez morje, on je pol lah val tako naredil, on je potopil, on je naredil. Ja, to mi je bil načama, mi je bil Pozejdon, kul. In upam, da režija sem s tem odgovoril na vaše vprašanje. To znaš še kjerega drugega? Ja, pač bili so te Zeus, Afrodita, Afrodita, ja, ne vem, Atena je bila. S tem, da tam je bilo ful čudno, ko so se vsi kar med sabo so se parali. Pač čudno je ta grška mitologija bila, res. Ja, res, no. Ja, ampak hvala za vprašanje, režija. Torej, česen smo narezali na tanko, ga dodajamo v ta tzatziki omako. In to je zdaj gotovo, omakca je gotova. Ja, in pač je, mislim, sej za une, ki imate radi tole bučko, ali kumaro. Kumaro je čisto v redu zadeva. Tole se pa, kot vidite, tukaj kuha. In, še ni. In, ampak še ni in tole, recimo, Nastja, kaj ste naredila napako, ko so midva to, ko so kuhala, kaj so ga usrala doma, mislim, ne zdaj. Da preveč riža sva dala. Ja, ne? ja. Jaz sem mogla malo prilagoditi recept, zato, ko če imaš sam paradižnike, gre ful malo noter, ko če imaš ti velike paprike, gre ful več stvari noter, teda sem malo prilagodila. Reč pa tako je, ta rižotka tudi, če ti kje ustane, da ne napolni vseh paradižnikov, pa da jih imaš premal, lahko jo daš v papriko, ali pa poješ kot rižoto, teda danes, ko najbiš neče v stran vršno. Ja. To. Zdaj pa imamo še enih 8 minut, da tole se skuha, teda se vidimo počez 8 minut. Rižotka je kuhana, zdaj pa naša naloga, oziroma najna naloga, da tele paradižnike napolnimo z rižotko. Evo, Filip, žlička zate, ja, žlička v bistvu, zame. Kolik razmišljate, kako se tega lotati, predstavite si, da filate paprike, sam da filate paradižnike. Zelo enostavno. Tako bo najlažje. Evo, takle, napolnite čist do vrha ali potupčkate in to je to. Ajde, kar dej v akcijo pet, Filip. Če ti pomagam? Ja, ne. To je tva naloga zdaj. Ha, in v bistvu to zdaj polnimo. Ja. A imaš kakšen vic pripravljen za ta del? Ne. Ti si za te vice pa to bolj, a nisi? Ja. Jaz bi sam rad povedal, da je meni gospa teta,
To je ta skrivnostna gospa, ki nam je vse to naučila. Kaj skrivnostna? Ni. Če gre kjer na Mikonos, mu lahko damo kontakt, pa gre na ta kuharski tečaj, ki je bil res vrhunski. V redu, ampak ona, ne, je sred tečaja rekla eno pomembno stvar. Po mojem, najbolj pomembnejšo stvar, ki ste jo slišali v zadnjem letu, kar se tiče kuhanja. In sicer se spomniš, kaj je rekla? Ne, ne, ko boš povedal, mislim. Ona je rekla, Filip, ti imaš pa kar talent. A res je to rekla? Ja, zato, ko sva je plačala. In pa pač mora biti prijazna. Ne, mislim, da je res nekaj lepega o meni rekla. Da, ne vem, to sem rekel, da te spodbudi, a zato se mi zdi smiselno. Ja, pa bi me še ti kdaj spodbudila, ker ti me sam kregaš. Pač se mi zdi, da včasih bi že po tokem času mogel te stvari... Ja, ampak pripravila se na vzgojo, zdaj včasih je otroku tudi treba večkrat povedati kakšno stvar. Da ti on... nisi otrok, Filip. Nisem, ampak v kuhni sem pa otrok. A pa če smo že dve leti snemamo to vdajo že. Ja, no, pa to je zato, da bi od dve letenega otroka pričakvala, da v kar smeti nesu ven. Ne bo šele, pri dveh letih pa pol bo sam nesu smeti ven, pri dveh še ne. Ja, tako je. Najbolj že pri dveh. Najbolj. Dobar, v redu. Fajno. Ja, tega mora žal. Ok, tole smo napolnili. Zdaj gre tale pekač v pečico, v katero smo že prej dodali, da je Filip, zdaj še mogel pomagati. Odpri pečico, poln plak, boš malo ven potrebno. Na, daj si to gor, če ne seš v peku. V tom vam pokazal, kako zgleda, ker smo dali prej že en pekač noter vodo. Zdaj pa dajte pekač malo ven potegen. Da boste vedeli, kako zgleda voda v pečici. Počasi. Evo. Zdaj pa daš noter? In zdaj on plava v bistvu. Tako, da to, da se paradižniki ne izsušijo. Tako, zdaj pa počakamo 40 do 45 minut, na 180 pečemo in potem smo pripravljeni. Taziki omaka pa je že, bomo dali zdaj ta čas v hladilnik in pa gremo jaz. Čakam, pa daš to? Ja, to daš, to pol postreži, daš paradiž... Ja, shit! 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 Pozabila smo jih zapreti, odpri pečico. Ja, pa nas, ja, pa kje je to? Ja, pa, če me skozi njih je govoriš, pa se jaz tako zmedem. Mi sem tako zmedena, Filip. Tom, boš mogel posled bolj tak blizu. Gdje mi tu mu plat, spet stran snima. Torej, mi za... mi moramo tele paradižnike... Zapret! Zapret! In smo jih pozabili, preden smo dali... Nastja je pozabila, nič pozabili. Ti tudi nisi spolno. Zdaj pa lepo nazaj noter in to je to. Evo, tako da se ne suši. In zdaj se vidimo čez 45 minut. Hotela sem pa prej povedati, da daš lepo paradižnik na krožniček. In potem zrad daš eno žlico taziki omake. Zdaj tak je. Lahko imaš ti so kot neka glavna jed, naprimer, to je ful dobra večerja, taka lahka, lahko, pa je to kot priloga, naprimer, zraven kakega mesa, a ne? Da, to je to. Zdaj pa, da ima... Lahko pa se s tem tudi obmetavate na tomatini. A dej bod ti, se vidimo. Oh, smo že nazaj. Nastja, pokaži ja? Nam paradižnike. No, dejmo. Mislim, jaz tukaj sam stojim, ne vem kakšno funkcijo imam, Nastja je rekla, da bi rada brez mene to ven vzela. Umakni se, ne. Umakniti se moram, drama v... Če si hotel primiti, ne pusti. V Velenju, drama v Velenju in paradižniki so zunaj. Pa pogledajmo, kaj je z njih ratalo. Nastja, tole zgleda uznemirljivo. Ja, super fajn zgleda. Čekaj, da si zavim tole. Ja, ona si bo vzela tole. 45 minut smo pekla. Zdaj bomo, v bistvu sam nadevamo na krožničke, da imamo zraven taziki omako, te brez taziki omake, vem. In to je to. Ja, pa prednji postrežemo, lahko postrežemo z, pač, s timi klobučki čepico zraven, lahko pa damo do, čist po želji. Drugače pa, kar je fajn pri teh paradižnikih, je tudi to, da jih lahko hranimo brez problema v hladilniku. 2-3 dni, da rabite vse naenkrat pojesti. A veš, kako se reče čepica po grško? Jaz tudi ne. Dobar, torej imamo zdaj tole zadevo. Ja, evo takle in damo eno žličko zdravi. Zikija. In to je to. Ja, pa boš probala. Mislim, ker mi dva zdaj na koncu vedno ocenva, kako nama je to uspelo. Ja, bova probala, ja. Jaz bom zdaj... Boš ti pri meni kar probala. Ja, kar skupaj probala. Ja, dej, probajva. Na, izvoli. Na. A bi mi lahko ti narezala pa ne. Aviončka dala? Ne, absolutno ne, ker nisi otrok. Ja, vem, ampak da se ne badaš na otroka. Ne, se vredo. Ne? Zdaj, malo popihi, ker je vroče, ne? Ker je vroče. In pa daš oceno. Negače pa to smo se učili, da je, kada sem bila 2 meseca nazaj v Grči in takrat sem zdaj že parka to naredila, ker je res taka ful fajna jed.
A vas mod, če je vaš partner, si preveč hrane da v usta? Ja, mene bolj moti. Ne, sem nik sprašujem. Ti si si včeri palačinko, tak, z, celo roko si si dal noter palačinko. Ma ne, sem si dal... Ja, majke mi, videl sem te. Mal večji kos je bil, no. Če se nisem nec zadušil, nec se nisem, pa sam večji kos... Ja, mislim, a vam gre to na žuce? Ja, men gre ful na žuce. Ja, men pa gre na žuce, da moram one majhne kose jesti. Ne, jaz bi rad pospešil zadevo. No, probajmo zdaj tole. Sam sem pač eno anketo sem naredil. No, da javite nama v komentar spode, če gre vam tudi na žuce. In že kurcite svoje, zaradi tega. Kakšno besedo se zdaj uporablja v prenosu? Karate. Karate, ja. A ne imajo tazik, jaz vam prvo tek paše. Malo tazik, ja pa malo dena. No in ocena, žena? A jaz sem 10 to, meni je to ena boljših stvari, kar sem odkrila. Ti boš bolj konec zelenjave pa bučko, ne zna vse. Meni je vrhunsko. Ta dan se je dosti sočan, je tak. Ja, sočin je zradil, ker je bilo več paradižnika smo dala. Ja, jaz bi dal 9, če bi dala ven tele bučke. Kumare, bi bilo ni 10. Ni kumar, notri bučke. No. To je to, recimo najdete spodi, probite, ker je res ena taka ful fajna osvežilna poletna, pa tudi tesem poleti, tudi lahko po zimi praktično jed za večerjo ali kot priloga kakmo mesko. To je to. Ja, še moja modra misel za konec. E, bova drugič, prav? Ja, prav. Ja, okay. Boljš.